Nekateri posamezniki, ki so pokazali neverjetno znanje, neverjetno kulturo, bonton, vse to, kar si mi želimo, da bi bilo na naši zemlji. Na koncu, ko ugotavljamo, ko analiziramo vožnjo, ko ugotovimo, da kljub temu, da vse ni bilo popolno, ugotavljamo, da so dobri vozniki. Jaz bom rekel, da jih je kar nekaj. Prvo, kako smo se združili v obe organizaciji, drugo, kakšni kandidati so podali. Ena od najboljših prigod je bila pa sigurno na koncu v Celju, ko je gospa prišla že cela nasmejana, ker je vedela, kaj jo čaka, je bila tudi prepričana, da bo neuspešna, ampak da se veliko naučila. Prišla to bo jaz. Zdaj, če bi hotel zdaj to zelo populistično povedati, bi rekel aroganten, nekulturen, hiter, na teh izpitih pa dokazujemo prav nasprotno, a ne? Da so napake tiste, ki jih delamo skoraj da vsi, se pravi neustavljanje pri stop znaku, govorimo o popolni ustavitvi vozila, ampak nihče od njih ni vozil nevarno. Govorimo o krožiščih, kjer se izključujemo iz notranjega prometnega pasu, ampak si moramo tukaj tudi mi pogledati v oči, tisti, ki to poučujemo, mogoče nismo naredili najboljšega dela in ljudi nismo seznanili s tem, kako voziti, ker po vožnjah, ko vse to razložimo, so stvari marsikomu bistveno bolj jasne. Zabavne so že poti na vse lokacije, zabavno je, ker noben ne ve, kakšne kandidate bomo dobili, noben ne ve, s katerimi avti bomo vozili. Predvsem pa je najbolj zabavno, kakšne občutke imajo vozniki pred vožnjo in kakšne občutke imajo po njej in njihovi komentarji. Obnavljati morajo predvsem novo infrastrukturo, seveda to jim dela težave, ampak naučil od njih sem se pa sigurno preudarnosti in predvsem tega, da se jim ne mudi. In današnja kandidatka, ki ima 40 let oziroma skoraj 50 let izpita, bom rekel, z eno besedo me je sezula svojo vožnjo, ker marsikateri 25-letniki ne parira. In je pokazala, da leta včasih sploh niso pomembna, koliko dober voznik si.